Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem se pogovarjal s Timom Podlogarjem. Žal se zaradi nekaj tisoč kilometrske razlike med nama nisva mogla usesti na kavico. Sva pa sedla vsak svoj naslonjač in se pogovorila o prehrani. Pa prisluhnimo, kaj mi je Tim povedal. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. Takole, danes v moji družbi Tim Podlogar. Lep pozdrav, Tim. Živjo. Da kar pričneva, kdo si, kaj počneš, kaj te v življenju navdušuje, vodi, osrečuje. Kako bi se opisal? Ja, enkrat sem v enem intervjuju izjavil, da sem, sem se opisal, no, kot z naslednjimi besedami. Mešam zrak, se ukvarjam s teorijo, nimam stika s prakso in sem za luno. Mislim, da vem vse in ne priznavam, da se kdaj zmotim. To sem jaz. Sicer sem pa v prvi vrsti raziskovalec, potem po vsej verjetnosti nutricionist, mi na koncu še kolesar. V življenju me vodi vedoželjnost, osrečuje me, ko izvem kaj novega, pa ko svojim znanjem nekomu lahko pomagam, pa ga s tem osrečim. Superca. Znanja mislim, da imaš ogromno. Preden nadaljujeva, kakšno kavo rad piješ? Kakšno imaš rad? Kot nekdo, ki se ukvarja s prehrano, gledam predvsem na vsebino, na količino kofeina v kavi. Pravi tisto, ki ga ima največ. Torej, morda kakšen espresso ali kaj drugega? Tisto, kar je pri roki. Tisto, kar je pri roki, ok. Danes bo najena glavna tema prehrana. Pa mi povej, delaš na univerzi, kakšne teste pri vas se upravljate v vašem laboratoriju? Ja, torej, kot del univerze, mi predvsem raziskujemo, se pravi, ne delamo ravno direktno s športniki, oddelamo pa vse do tega, da recimo vzamemo biopsijo, se pravi, vzamemo mišično tkivo, pa potem gledamo, ne vem, kako posamezna mišična vlakna dihajo pod mikroskopom, če se tako izrazim, pa vse do tega, da pač preučujemo, kaj se zgodi, če ne vem, manipuliramo, naredimo manipulacijo z različnimi tipi ogljikovih hidratov med vadbo. Se pravi, od molekularne fiziologije pa potem vse do nekega čisto običajnih stvari. Z Simonom Cirninskim sva to že se morda malenko zataknila te teme, pa vseeno, kako dobro moraš spoznati športnika oziroma tistega, kateremu predpisuješ prehrano, da mu jo predpišeš pravilno, da veš, kako se bo na njo odzval? Se pravi, jaz ko delam s športniki, prva stvar je, da ne smeš delati velikanskih sprememb. Noben človek ne želi iz danes na jutri narediti nekih velikih sprememb. To ponovadi ne vodi v uspeh, tako da tudi tiste diete, ki se jih ljudje lotevajo, delujejo kakšen mesec ali dva, pa potem propadajo. Vedno je potrebno narediti majhne spremembe, se pravi, vedno treba spoznati športnika, kakšen je njegov življenjski slog, kako se trenutno prehranjuje, potem pa znotraj tega narediti modifikacije in izboljšati prehrano. Čist nek primer, nekdo, ki nikoli ne dela treningov na tešče, pač takšnih treningov mu vsaj na začetku ne moreš dati, lahko pa potem s prehrano med samim treningom zmodificiraš tako, da vseeno dobiš podobne adaptacije. Torej, če prav razumem, gre to za nekakšno prehransko periodizacijo. Tako prav, je. Prehransko periodizacijo smo že videli pri tvojem projektu Stelvio. Kako se je tam tole obneslo oziroma kako si tam zastavil to, ta cilj? Ja, se pravi, periodizacijo po mojem prepričanju, pač prvo vprašanje, ki se ga treba postaviti pri športniku je, ali športnik želi izgubiti telesno maso ali ne. V mojem primeru sem recimo hotel izgubiti kakšen, mislim, da je bilo 2 kilograma v relativno kratkem času, tako da prva stvar je bila, da postavimo omejitve, kjer pač oziroma deficit tja, kjer ga lahko postavimo, se pravi, ne vem, pred visoko intenzivnimi treningi si nisem smel dopustiti, da bi zaužil premalo hrane, ker bi pač enostavno tiste intervale ne uspel narediti kvalitetno. Medtem, ko pa recimo za lahke treninge, pa to bilo malo drugače. Recimo, potem sem naredil, kar se je zgodilo je, da pač nosnost čovje bil relativno nizek, kar na dolgi rok seveda ni dober, ampak včasih je to pač zahtevano. Se pravi, vse te makro hranila se prilagodi temu, kakšne so zahteve treninga, kakšne so želje in to cilje.
Torej bi se morda strinjal, da je najlažji način za povišanje in izboljšanje kolesarske sposobnosti odstranitev odvečne teže, maščobe, ali je tukaj še veliko, veliko drugih dejavnikov? Jaz mislim, da je veliko drugih dejavnikov, namreč, ko enkrat priješ do tega, da si relativno suh ali pa si suh, mi je lahko izguba dodatne maščobe pravzaprav negativno vpliv na športnika, na zdravje športnika. Vsi vemo pač, da zelo nizki odstotki maščob pač niso zdravi in vodijo v številne probleme lahko. Prej si omenjal treniranje na tešče, da ga ne bi priporočal nekomu, ki recimo prične. Kaj pa je v osnovi tvoje mnenje o treningu na tešče? Bi ga priporočal oziroma v kakšni meri se ga priporoča za kakšne cilje? Navadno se o treningu na tešče govori predvsem iz vidika izgube telesne maščobe. Češ, da med treningom na tešče porabljaš več maščobe, kar seveda bi po neki logiki sledilo v zmanjšanje telesne mase ali pa maščobe. Dolgoročne raziskave tega ponovadi ne kažejo, se pravi, kaj se zgodi je, da pač ja, med vadbo porabiš več maščobe, ampak potem v dnevu kasneje tisti dan mogoče še, ampak na dolgi rok se to nikoli ne odrazi v tem, da izgubiš več telesne mase. Tudi z vidika samih adaptacij, za moje pojme, ni to neka super efektivna način treninga, ker če pomislimo mišični glikogen, se pravi zaloge ogljikovih hidratov v mišicah, so pravzaprav enake, medtem ko je jetrni glikogen tisti, ki se spreminja. In jetrni glikogen oziroma jetrne zaloge ogljikovih hidratov nimajo takšnega vpliva kot same zaloge v mišicah. Prebiral sem nekaj tvojih člankov, prebiral sem po internetu, pa je bilo nekajkrat to omenjeno. Torej, ali se spremeni tudi srčni utrip pri spremembi prehrane in če ja, v kakšni smeri? Teorije, recimo športniki, ki so na nizkoglikovih hidratni dieti, imajo ponovadi nekoliko višji srčni utrip. Po vse vedno se zaradi tega, ker je porabljanje maščob predvsej bolj oziroma manj učinkovito, se pravi, je potrebnega več kisika in s tem, ker je pač potrebnega več kisika, je tudi srčni utrip potem višji. Omenil si že merjenje glikogena v mišicah. Kdaj, zakaj se to uporablja, če morda še tole razložiš, da bo morda jasno poslušalcem, zakaj gre in v kateri smeri gre? Če bi lahko, bi glikogen merili po vsakem treningu, vsaj jaz osebno, ker je pač vrednostnik glikogena, koliko ga je v mišicah, je zelo pomembno z vidika tega, da recimo pred dirkami si ali pa tekmami si želimo, da imamo kar najbolj zapolnjene zaloge glikogena, medtem ko nekatere vadbene enote želimo delati s praznenimi zalogami glikogena, ker so takrat adaptacije na vadbo nekoliko višje. Zdaj, samo merjenje glikogena je izredno zahtevno, obstajajo recimo rečemo temu tri metode, od katerih sta dve zanesljive. Prva je najbolj uporabljena je enostavno odzem delčka mišice, če mu rečemo mišična biopsija, spravi se naredi zarezo v stegno recimo in potem z iglo gre notri in vzame delček mišičnega tkiva. Lahko rečemo, da je to pač precej nepraktična metoda. Druga metoda je z uporabo magnetne resonance, kar je spet time consuming, pa zelo je drago, kar se tudi pravzaprav uporablja samo v raziskavah. Tretja metoda, ki se je pojavila pred kakšnim letom ali dvema, pa je uporabljala ultrazvok, ampak se je letos izkazala kot popolnoma nezanesljiva metoda in je torej pač se je ne da uporabljati. Da se kar tukaj nadalje navežem na teste. Torej, kaj pa laktatni test kot pomoč pri načrtovanju prehrane? Vem, da ga Simon pri Pulse Performance uporablja za načrtovanje treningov. Kaj pa morda pri načrtovanju prehrane? Kako lahko to vključimo zraven? Če lahko sploh? Pravzaprav gre pač samo direktno, ne, se pravi, pomaga pri načrtovanju treninga in potem, ko imaš enkrat trening načrtovan, pravilno, korektno, potem na podlagi tega potem postaviš prehrano, ampak da bi recimo samo prehrano spominjal glede na laktatni prag, pravzaprav ne. Edino mogoče, če vidiš, da imaš športnik, ne vem,
relativno visoke koncentracije laktata lahko doseže, to pomeni, da ima metabolizem ogljikovih hidratov zelo dober. Mogoče bi tak športnik lahko delal bolj na tem, da zmanjša porabo ogljikovih hidratov, ko to ni potrebno, se pravi trening na tešče. Na drugem strani pa recimo športniki, ki ne dosegajo velikih visokih laktatnih vrednosti, bi mogoče lahko trenirali več z ogljikovimi hidrati med treningom, da bi pač povečali, izboljšali metabolizem ogljikovih hidratov. Vem, da bom malo dregnil v osje gnezdo. Kakšno je tvoje mnenje o VO2max testih oziroma rezultatih teh testov? Vem, da s Simonom sva se pogovarjala, no, pa mi je omenil, da neke ravno zanesljivosti 100% ni. Ja, dobro vprašanje. Pravzaprav sem si pripravil na to vprašanje, pa moram zdaj ponajdati si kaj sem si napisal? Se pravi, test, korekten test mora izpolnjevati tri pogoje. Test mora biti veljavljen, to pomeni, da nam v primeru kolesarjenja recimo pove, da je športnik izboljšal, se pravi, višja številka pomeni boljšo zmogljivost. Višji VO2 max bi avtomatsko moral pomeniti boljšo pripravljenost športnika, kar ni res. Vemo, da VO2 max varira pri vrhunskih športnikih, ne vem, od 70 pa do 90, vemo tudi, da recimo športnik, ki so mu izmerili najvišji VO2 max doslej, je s kariero končal pri, mislim, da 21 letih, ker enostavno ni dosegal rezultatov, ki si jih je želel in je pač obupal. Torej, test za moje pojme ni veljaven. Ali je test zanesljiv, je drugi kriterij. Se pravi, da je variacija od dneva do dneva zelo majhna, se pravi, da lahko sploh kaj merimo. Test ni zanesljiv, se spreminja od dneva do dneva, to sva Simona ugotovila, ko sva delala teste pri meni, ko se je recimo v treh dneh vrednost spremenila za 5 ml na kilogram telesne mase, enostavno zato, ker sem bil enkrat malo bolj utrujen kot drugič, spravi, nemogoče je test izvesti v optimalnih pogojih, oziroma skoraj da nemogoče. In pa zadnja stvar, test mora biti občutljiv, se pravi, mora biti sposoben zaznavati majhne spremembe, ki so recimo v tem primeru posledica treningov. Kar pa mislim, da test ni dovolj občutljiv, zakaj? Ker merilne naprave, ki se jih uporablja v testiranjih, so izjemno nezanesljive, pa naj rečejo fiziologi, ki te teste uporabljajo, kar hočejo, pa dejansko gre za velikanske napake v testih, ker so pač naprave zelo nezanesljive in po mojem prepričanju celo pač ta test je popolnoma neprimeren za kakršnokoli uporabo v športu. Zanimivo. Da kar nadaljujem, da bodo ljudje oziroma poslušalci imeli nek pogled, torej večino treninga opraviš v laboratoriju oziroma nadzorovanem okolju. Se ti zdi, da je to edini pravi način, ali lahko prenesemo trening tudi ven, kjer sicer vemo, da stvar ni tako nadzorovana kot v narekovajih v laboratoriju, ne? To, da jaz treniram v laboratoriju, je predvsem razlog tega, da sem malce len, pa da je to zelo praktično, ker imam enostavno kolo v laboratoriju, ki je od moje pisarne udaljen nekaj korakov in je pač najbolj enostavno, pa zadnji letnik doktorskega študija pomeni, da moraš veliko delati, pa mi je pač precej zoprno iti ven na kolo in vzame veliko časa. In pa v Birminghamu nimam ravno primernih pogojev za treninge. No? To je pa tretja stvar, spravi britansko vreme, dež, mokre ceste, umazane ceste in pa potem posledično čiščene kolesa. Vsekakor je trening zunaj v določenih primerih nujno potreben z vidika bike handlinga. Ponovadi imam probleme, ko se spravim na kolo ven na cesto, povečalo se število padcev, odkar kolesarim notri, tako da, ja. Zato, ker ko spremljam fotografije po Instagramu, ja, tisto zgleda kar v narekovajih pain cave, ne. Ne morem si predstavljati sebe, da bi iz dneva v dan kolesaril notri, tako da iz tega vidika vsa čast. Pa morda za vse, ki ne želijo znanstvenega pristopa, nek recimo kot kmečka pamet na svet pri prehrani, kaj upoštevati, kaj ne upoštevati?
Ja, v zadnjem času imamo kar naprej neke trende v prehrani, od tega, da smo se izogibali ogljikovim hidratom najprej, pa smo si šli na visoko maščobno dieto. Potem smo ugotovili, da visoko maščobna dieta morda ni najboljša, pa smo še vedno bili v strahu pred visoko količino ogljikovih hidratov, pa smo šli na visoko beljakovinsko dieto, pa kar naenkrat imamo na petrolih in na vseh bencinskih servisih beljakovinske tablice, ker da so te najbolj zdrave. In pri tem smo trenutno, se pravi, veliko beljakovin, malo ogljikovih hidratov in pa malo maščob. Na nek način, na nek tak način jaz vidim trenutni pogled na prehrano. Medtem ko potrebe po ogljikovih hidratih so veliko višje pri športnikih in največji problem, ki ga ponavadi športniki ali pa tudi amateri, kdorkoli že naredijo, je, da pred težkimi treningimi ali pa težkimi rajdi pojejo premalo ogljikovih hidratov. S tem se lahko strinjam, ker sem opazil kar veliko ljudi, ki raje poseže po beljakovinskih tablicah, kot pa po kakšnih energijskih tablicah, ker tudi ne ločijo razlike med tem, se ne izobrazijo v tej smeri. No. Tako je. Veliko prahu je dvignila tvoja Tim Podlogar dieta z Haribo bombončki, z gumi bomboni, no, tako bom rekel. Kaj bi nam povedal o tem? Pravzaprav gre za smešno zgodbo. No. S tem začelo se je marca, ko sem bil na pripravah v Španiji in ker pač sem bil tam v hotelu, kjer niso imeli ravno primerne prehrane za športnike, se pravi, bilo predvsem maščobe, premalo ogljikovih hidratov, saj po mojih standardih, in sem vsak dan na bencinski servis v bližini hotela hodil po Haribo bombone in to je videl eden izmed kolesarjev tam, profesionalni kolesar sicer, in čez nekaj mesecev je na Instagramu on objavil story, na katerem je napisal Tim Podlogar diet in prilepil zraven fotografijo Haribo bombonov. S tem se je pač začelo. No. Pravzaprav je šlo za izhod v sili, potreba po ogljikovih hidratih in pač Haribo bomboni so bili najbolj praktični. Ja, verjamem, da se veliko ljudi ne bi strinjalo za to dieto, oziroma ne bi vzeli za svojo, ne? Ne, če se strinjaš. To ni zdrava prehrana, pač to je izhod v sili, ko pač enostavno nimaš dostopa do normalne hrane, je so pač Haribo bomboni ali pa kakršenkoli cukor po domače povedano tisto, kar pač potrebuješ. To je predvsem je praktično morda v primerih, ko pred kakšno dirko dam, pred dirko, ko imaš tisti carbohydrate loading, polnjenih glikogenskih zalog, sicer pa vsekakor ne priporočam Haribo bombono v vsakodnevni prehrani, tudi sam jih ne jem. S tem bom kar nadaljeval. Torej, prehrana pred večjim dogodkom oziroma tekmo. Vsi nekako priporočajo ta carb loading. Je tudi tvoje mnenje takšno? Ja, vsekakor. Se pravi, večje zaloge energije pomeni pač, da imaš energijo dlje časa in ja, dan prej je vsekakor zaželjen carboloading. Nekateri delajo trodnevne protokole, dvodnevne, po mojem prepričanju je dovolj enodnevni protokol, se pravi, samo dan prej res poješ veliko glikovih hidratov, malo maščob, tudi malo beljakovin in pač ja. V takem primeru recimo Haribo zelo smiselna izbira. Zelo smiselna izbira, res je. Po pregledu tvojih člankov sem naletel na enega, ki se mi zdi zelo zanimiv in sicer je bil naslov Kako se hidrirati, da preprečimo padec zmogljivosti in nastanek z vadvo povezane hiponatremije. Prvo, da kar nadaljujem s vprašanjem, kaj je hiponatremija in potem, da se vrneva na začetek vprašanja. Ok, no, začel bom pač z osnovo hidracije, da se bo lažje razumelo, kaj hiponatremija je. Se pravi, med vadbo se znojimo in izločamo znoj. V krvi imamo natrij v določenih koncentracijah, natrij recimo, rečemo temu sol, in medtem, ko se znojimo, pač tudi del soli izgubljamo, se pravi, znoj vsebuje sol. Problem je, ker znoj vsebuje manjšo koncentracijo soli kot sama kri, kar pomeni, da se kri sčasoma v telesu postane vedno bolj koncentrirana. Če zdaj človek pije vodo, se zna zgoditi, da se kri začne rečiti. Koncentracija natrija v krvi začne padati. In zato je pač pojav hiponatremija pomeni, da enostavno spiješ preveč
same vode, koncentracija soli v krvi začne pade, kar vodi v to, da začne voda vdirati v celice, recimo v možganske celice, začne vdirati in to pomeni, da ti začnejo pač povečajo prostornino in ker so v možganih, možgani koleni z kostjo, z lubanjo, se zna zgoditi, da te celice začnejo v določenih primerih, ko je pač ta hiponatremija zelo izrazita, pokati, ker enostavno se ne morejo širiti in obstajajo primeri, ko so ljudje zaradi hiponatremije tudi umrli. To se je zgodilo predvsem na kakšnih maratonih, ki so potekali v nekem, rečemo temu, hladnem okolju. Športnik je tekel relativno nizke intenzivnosti, se pravi, se je znojil skoraj da nezaznavno, je izgubil majhne količine znoja, potem pa pil ogromne količine tekočin in to je na dolgi rok povzročilo pač, da je spil preveč in te celice so se začele nabrekati in začele pokati in sledila je smrt. Zanimivo. Precej komplicirano, ja. No. Recimo, da nadaljujeva, koliko bi to preko palca pomenilo preveč spite tekočine, da ne prestrašiva preveč poslušalcev? Pač, zdaj, da se tega izognemo, najbolj, za moje pojme, še vedno na svet, pitje po občutku že, da je najbolj primerno. Raziskave so predvsej jasne, da takšen način pitja ne vodi v zmanjšanje zmogljivosti in ponovadi, če pogledamo, kako vrhunski športniki pijejo, ponovadi pridejo v cilj, ne vem, 2, 3, 4% lažji, v nobenem primeru pa ne smemo dopustiti, da športnik pride v cilj težji, kot je na začetku štartal. Se pravi, ponovadi, čisto za večino ljudi to pomeni nekje en bidon na uro, do mogoče 2 bidona na uro v res vročih okoljskih pogojih. Da se naveževa še na nežnejši spol. Prehrana pri ženskah v njihovih menstrualnih ciklih, razlike med prehrano z moškimi, kaj je še tukaj? Vem, da se ravno kar s tem ukvarjaš. Ja, kolegica me je začela spraševati po tej temi in ko sem pred nekaj leti, če bi me pred nekaj leti to vprašal, bi rekel, da razlik ni. Danes vem, da so in to velikanske. Menstrualni cikel se koncentracija dveh hormonov se spreminja, estrogena in pa progesterona, vsak ima po svoje vpliva na metabolizem in pa delovanje telesa. Recimo v visoko hormonski fazi je temperatura telesa višja, poraba maščob je višja, ponovadi imajo višjo telesno temperaturo ženska v tistem času in to pač vse potem vodi v to, da je pač treba prilagoditi tako trening, kot tudi prehrano, kdaj se izvajajo, v katerem fazi se izvajajo visoko intenzivni treningi, kdaj se izvajajo nizko intenzivni treningi in stvari so zelo komplicirane. Poleg tega pa imajo ženske vsake ženske razlikujejo tako po dolžini, kot po nihanju hormonov in je pa pravzaprav treba za čisto vsako posebej narediti poseben načrt, pa vedeti, kako se odziva. Evo, to so recimo neke teme, ki sem si jih jaz zastavil. Upam, da se še kdaj slišiva na to temo, da še morda razdelava kakšna vprašanja, ki se bodo pojavila strani poslušalcev. Pa greva na tisto, kar vprašam vsakega. Torej, kaj je bil tvoj ultimativni coffee ride, trasa, ki bi jo še enkrat z veseljem odvozil, ker te je tako navdušila oziroma ti ostala v spominu, da bi jo predlagal še ostalim? Šele odkar delam s Simonom, imam na sporedu tudi lahke vožnje, tako da ponovadi izgleda to tako, da jaz vedno sem vozil na polno in pravzaprav okolice nisem nikdar gledal. Je pa ultimativni rajd po mojem trasa maratone, se pravi v Dolomitih. To sem, mislim, da 4-krat odvozil vsako poletje, letos prvič, da tega nisem naredil, ker enostavno ni bilo časa, ampak se mi zdi, da je to najljubši rajd. Še morda kakšno povabilo poslušalcem in seveda moja zahvala tebi, da si si vzel čas, da sva tole posnela. Ja, morda to, no, da precej znanja sem delil na spletni strani kineziolog.si, kjer je objavljenih več kot 200 člankov z področja športnih znanosti in verjamem, da precej odgovore na vprašanja poslušalcev se nahajajo nekje na spletni strani.
Superca. Spletna stran bo absolutno tudi objavljena spodaj v pripisu tega podcasta, tako da ja, Tim, še enkrat najlepša hvala in upam, da se daj seveda v živo tudi srečava. Hvala tebi, ja. Hvala. Timu še enkrat hvala, da si je vzel čas za pogovor. Mi pa se ponovno slišimo prihodnji petek. Coffee Right je na voljo na skoraj vseh podcast platformah. Apple Podcasts, Anchor, Stitcher, Overcast in TuneIn. 3x2nv.coffeeright.com